Ja, takole počasi vse, vse postavlja tako, kot bi moralo biti, varnostniki in vse službe, od gasilcev, reševalcev in potapljačev, so skoraj leže na svojih mestih, tekmovalci se veselo ogrevajo in mislim, da bo... Križujete Kanjskemu mostu. Torej, jaz se križujem Kanjskemu mostu, kajti na prvem mestu danes seveda je varnost in tako bo seveda tudi ostalo. Kaj bi tekmovalci...